Ja, tukaj je že vse storjeno. Če je bilo pa težje pisati knjigo ali pa tekmovati, to pa ne vem, to bi se že težje odločil. Ampak lepo je, no, biti tukaj. Ne vem, gre za nek zelo resen poskus, da skozi jezik narediš nekaj živega, no, in mislim, da je potrebno za to tudi nekaj poguma in sem vesel, da je bilo to v tej knjigi, v Krčerk, tudi videno. Krččrk je neka nova beseda, ki je hkrati palindrom, spravi, če se obere naprej ali nazaj, je ista beseda. In je mislim, da za to, kaj se dogaja v poeziji v tej knjigi, edini možen naslov. No? Na koncu je bilo veliko anagramiranja in tudi nekaj palindromov. In gre ravno za Krččrk, zato kako so ukleščene znotraj besed, ki potem uravnavajo cel naš simbolni svet. Zdaj, ali se s tem spopademo, ali pa se delamo, da temu ni tako. Ampak mislim, da neke odnose se da šele, če se na tej ravni z jezikom ukvarjamo, potem da spremeniti. Skozi branje. Mislim, da pred vsakim pisanjem je branje in je neko soočanje z avtorji, ki ti kažejo, ki ti utirajo neke poti in veliko krat odkrivaš nekaj, kar se ti je zdelo nemogoče in pač to so avtorji, ki so ti potem vselej dragi in katerim se vračaš. Tako da jaz nisem nobene ambicije vnaprejšnje imel, da bi bil pisatelj ali pesnik ali karkoli takega. Prišlo je kot neka nuja. Ne, zdaj sem si življenje tako organiziral, da s to veščino, ki sem jo zelo dobro obvladal in za katero sem se boril vsa ta leta z jadranjem, da se s tem preživljam. Glavni cilj, kateremu pa podrejam svoje življenje, pa je napisati čim boljše verze. No, to vsekakor. Jaz tako pravim, nagrajena je knjiga, jaz bom samo materialne ugodnosti in nagrade prejel. Tako da, tako.